Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Ne vem, zakaj je sicer aplavs na začetku, je to tako kot Nobelova nagrada za Obamo in za Evropsko unijo, za nekaj, kar še lepo. Hvala za vabilo. Moram najprej na začetku nekaj pojasniti zelo na kratko, in sicer to predavanje je bilo pospremljeno s komentarjem, da je to izredno predavanje. Na njem ni nič drugega izrednega kot to, da je bilo pripravljeno v razmeroma kratkem času, zato ker je bilo treba skočiti na mesto predavatelja, ki je moral v zadnjem hipu odpovedati svoje predavanje. Ker pa menimo, da bi bilo v teh časih vendarle škoda na vašo pozornost izgubiti, smo se odločili, da nekoga povabimo, ki bo vmes zapolnil to vrzel. Zato bo to predavanje nekoliko bolj nekaj vrste pogovor, v katerega bom jaz poskušal narediti en, ne vem še koliko časa, dolg uvod, no, upam, da ne predolg, in upam, da zanimiv in relevant. Zamislil sem si na ta način, da bi v 2 delih pristopil k temu uvodu, in sicer bi najprej na kratko orisal genezo krize, zato ker geneza krize skratka vzroki, ki so to krizo pripeljali ali pa ki so pripeljali do tega, da je s tako ostrino in tako dolgo ustraja, so tudi pač tisti vzroki, ki jo podaljšujejo in vzroki, na katere je treba delovati z ekonomsko politiko, in sicer, če želimo iz te krize v doglednem času priti in z čim manjšimi žrtvami, recimo temu tako. Prvi vidik, skratka, geneza krize, se mi zdi, da je treba analizirati na 2 načina. Najprej nek, skratka, ekonomski vidik, glavne makroekonomske kazalce. In drugi vidik je pa, kratek dodatek, je pa razredni vidik tega. Kaj se je zgodilo, ne bom rekel samo o krizi, ampak recimo od konca tiste ožje faze tranzicije pa do leta 2008. Drugi del bi bil pa namenjen aktualnim dogajanjem in s kratkim komentarjem na to, na ekonomsko politiko vlade, ki jo vodi vlada, in na in nekaj alternativ, ki so v zraku. Prav v tem delu upam, da se boste aktivno pridružili temu pogovoru, kajti ta prvi del, ne, je razmeroma jasen, zdaj je že nekaj časa takrat minilo, imamo podatke, imamo kazalce in do neke mere tudi analize. Ta drugi je pa seveda v teku in je teže analizirati s klasičnimi sredstvi in predvidevam, da potrebuje tudi precej inovativnosti v pristopu. Nekako bi gradil na 3 tezah, oziroma prav mislim 5 tezah, ampak na 3 teme. Prva teza je ta, je teza o realnem sektorju. V nasprotju s tem, kar se na vrsti kdaj govori, in v nasprotju s tem, kar z ukrepi, z diagnozo, ki je v zadnji ukrepo vlade, je kriza nastala v realnem sektorju. In sicer je to v resnici kriza naložb po obdobju 2005 do 2008. Ta problem se vleče še zdaj in je glavni moment trenutne krize. Še vedno glavni moment trenutne krize. Drugič, teza o finančnem sektorju je, da je bil pred krizo posrednik
tujega varčevanja, predvsem v domače kreditiranje. In da je njegovo trenutno stanje, ki sicer ni tako dramatično, kot poskušajo nekateri prikazati, sem doma, delno pa že tudi v tujini. Ta situacija, ki je pa resna, je odraz nezmožnosti vračanja kreditov v še zmer tem istem realnem sektorju. Zato je kriza finančnega sektorja posledica krize v realnem sektorju in ne morda obratno. In tretja teza, ki se dotika javnih financ, tukaj bi pa rekel, da je glavna moja opazka je ta, in sicer je trivialna, ampak vendarle se mi zdi, da je premalo opažena, da to, kar se nam zdaj dogaja, je socializacija izgub podjetij, torej nefinančnih družb, preko socializacije izgub, ki jih imajo banke, v obliki jasno naraščajočega javnega dolga. In sicer dva dodatka treba tukaj dati. Ta socializacija javnega dolga, zasebnega dolga, njegovo pretvaranje v javni dolg je do neke mere, ne bom rekel, da je nujna ali pa neizogibna, vsekakor pa ni kontraproduktivna, če hočemo ohranjati gospodarsko rast in podjetje in zaposlenost. Vendar je treba povedati, da poteka v pogojih, ki ko se ne zadolžujemo v valuti, ki bi jo nadzirali in ko v našem monetarnem sistemu ni posojilodajalca v zadnji instanci ali v sili. To je prva opaska, skratka, v nekih posebnih pogojih se odvija ta naša kriza in drugič. Vladna politika bo to krizo, ali pa že jo, to krizo javnih financ, namreč imamo zdaj tri krize, realnega sektora, finančnega sektora in zaradi socializacije dolga tudi javnih financ, vladna politika pa pelje iz krize javnih financ v krizo javnega sektorja, kaj hočem s tem reči, zrezi pelje v krizo izmanjševanje zaposlenosti v tem sektorju in delno tudi popraševanje, ki ga generira ta sektor, bodi si neposredno, bodi si prek plač svojih uslužbencev. In drugič, vodi tudi v krizo socialne države, to je pa z vidika uporabnikov, namreč ti rezi se seveda ne morejo biti brez posledic za raven storitev, dostopnost storitev in kakovost storitev, ki jih pričakujemo od socialne države. Dobro, zdaj recimo, da začnemo s tem kratkim pregledom predkriznega obdobja oziroma obdobja 2004-2005 do 2008. Glavni zunanji vidik, skratka vidik dogajanja zunaj našega gospodarstva, torej na gospodarstvo Evropske unije in širše, je presežna likvidnost na denarnih trgih, po domače rečeno, poceni denar v velikih količinah za nizko obrestno mero. Hkrati s tem precejšna rast izvoznega popraševanja, doma pa precejšna rast domačega popraševanja in v tem času, če se spomnite, tudi katere znake med drugim tudi inflacija, no kar pa pozabljamo, kar je takrat ostalo neopaženo, ali pa vsaj delno neopaženo je to, da nismo imeli samo klasično inflacijo, torej splošnega dviga ravni cen v blaga in storitev, ampak tudi inflacijo v tem sekundarnem trgu fiktivnega kapitala. Skratka, imeli smo tudi ogromen dvig vrednosti oziroma cen delnic in nepremičnin. Skratka, dogajalo se to, kar je zadnjič opisal eden od predavateljev, torej dr. Gral, profesor Gral iz Velike Britanije, ta Minskijev paradoks. Bolj, ko je bilo gospodarstvo stabilno, bolj je to poganjalo, več je bilo denarja na voljo za vlaganje in bolj je bilo treba iskati vse bolj tvegane možnosti za naložbe in to jasno povečuje nestabilnost in zato napihuje balone bodi si nepremičninskega, bodi si v vrednosti papirja ali pa kar običajno da. Poleg tega je, no in skratka,
To je recimo temu zunanja situacija. Izjemno dobri signali, visoka rast in poceni denar, ki prihaja, ki je na voljo iz tujine. Banke so tukaj samo bolj ali manj neutralen posrednik tega tujega povpraševanja, tujega vračevanja za domače kreditiranje. Hkrati pa na drugi strani torej so tukaj podjetja, ki te kredite usmerjajo v investicije. To je obdobje izjemno visokega investiranja in danes ne, bi morali biti vidni sadovi teh investicij, ne, po zdaj, približno že petih, šestih ali pa recimo šestih letih povprečno, ne, bi verjetno že moral biti kakšen donos na te investicije in bi se morale investicije že povrniti. Ne. Seveda, nažalost, ni tako, ker daje sluti to, da je bil velik del tega investiranja zgrešen. Tukaj, ko to rečemo, je treba hkrati še podariti dve stvari. V nasprotju s tem, kar z vtisom, ki se ustvarja v medijih, večina in glavnina tega denarja ni šla v tako imenovane tajkunske prevzeme, ampak v investiranje osnovne dejavnosti podjetij. Skratka, ne, prišlo je do nekega pregrevanja gospodarstva, ki je značilo za gospodarstvo kot celoto, ima pa nekatere sektore, ki so izrazit primer, naprimer gradbeništvo in tudi naprimer sektor, kot je transport. Jaz vedno dajem primer iz transportnega sektora v Sloveniji, ki je uspelo ne, v tem v kratkem obdobju, zdaj mislim, da okrog enega do dveh let, podvojiti svoje kapacitete. Ne. Kapacitete so, torej, kapacitete merimo v tonah in kilometrih, ki jih lahko vozila, ki jih imajo oni na voljo, prepeljajo nekaj določeno časa. Ne. Ta številka se je v kratkem času, enega leta, dveh, podvojila, medtem ko povpraševanje sicer raslo, ne, ampak seveda vsaj po 4-5 manjši ravni. Naprimer, znan je tudi kakšen primer, naprimer, kakšen poseben tak izrazit primer investiranja v tujino, ne, velike investicije v tujino, ki so se izkazale za popolnoma zgrešene, naprimer, zdaj en odmeren primer je bil naprimer Inter Europa, ne, prevozniška firma, ki je investirala v nek logistični center v Rusiji, takrat je dala za to vsaj 100 milijonov evrov. Zdaj so se uspeli znebiti tega naslednjega projekta za, mislim, da 47 milijonov evrov. Ne. Skratka, ne samo, da nisem imel dobička s tem, ampak niti minimalne glave, niti polovice tistega osnovnega vložka niso uspeli povrniti. Nasploh bi se dalo marsikaj reči o tem investiranju in širitvah na Zahodni Balkan, ki se mi je veliko propagiralo. Ena statistika, ki je zanimiva tudi s tem, je ta, da nasprotje naprimer za tujimi neposrednimi investicijami v Sloveniji, ki so še vedno dobičkonosne, so naše od vsega začetka krize naše neposredne investicije v tujino prinašajo izgube. Ne? Ker to vam da vedeti, kakšna je bila smotrnost tovrstnega investiranja. Če koga zanima ta vidik, ki je zelo pomemben in ki bi bilo treba vsekakor razčistiti, zato ker te slabe bilance bank izvirajo iz tistega obdobja ne, in torej ta struktura kreditov ni nezanemarljiva in tudi vse to moraliziranje v tajkunih ne bi verjetno potem bilo rahlo odveč. Če koga to zanima, je narejena študija vseh slovenskih podjetij nad 100 zaposlenimi, mislim, da je samo 250, kjer vidite, da je glavnina teh investicij šla v osnovno dejavnost, potem v naložbe v nepremičnine in v vrednostne papirje. Ne. Zdaj, prevzemov niso posebej merjen, ampak če jih damo v te vrednostne papirje, vidimo, da je to manjši delež tega. To študijo je pravil dr. Prašnikar z svojo ekipo na ekonomski fakulteti. Jaz imam vseeno izvod tega članka, ki ne vem, če je že bil objavljen, pa bil takrat pripravljen na tisk. Rezultat te dejavnosti, ki sem jo zdaj poskusil na hitro risati z mikrostavišča, skratka, na eni strani imate velik pritok denarja in na drugi strani veliko zadolževanih podjetij, je
pospeševala prociklična politika, fiskalna politika takratne vlade. Prociklična pomeni tiste ukrepe, ki povečujejo siceršnje gibanje gospodarstva. Ne? Če je gospodarstvo v sponu, z procikličnimi ukrepi podpiramo to gibanje in v nekaterih primerih, kot je bil naš, pripeljemo od neke normalne rasti k pregrevanju gospodarstva, ki se kaže potem v teh različnih tipih inflacije. Ali pa, če smo pa v recesiji, se pa prociklični ukrepi seveda pomenijo še poglabljanje, torej še zmanjševanje rasti, glede na to, kar bi bilo brez tovrstnih ukrepov. Takrat je vlada masovno zniževala davke, če se spomnite, dohodnino izvzemala je kapitalske dohodke iz dohodninske obdavčitve, kar še zdaj velja, ne, skratka iz progresivne obdavčitve, ukinila je dohodek na torej davek na plačno listo, začela je z postopnim zmanjševanjem dohodka na davka na dohodek pravnih oseb, dobička. S čemer je pravzaprav dosegla na eni strani to, da je bistveno zmanjšala prihodke v proračun, verjetno pa s nej dobrodošli, med drugim, če koga zanima, to je računal magister Bole. Sicer pa hkrati poceniš investicije, ne, napraviš jih še bolj privlačne, ker kot prvo povečaš količino denarja, ki jo imajo na voljo praviti domovski subjekti, na drugi strani pa je investicija še bolj privlačna, ker bo donosnost večja, če so stroški manjši. Ne. Po drugi, še en tak ukrep je bilo razdolževanje v Sloveniji in zadolževanje v tujini, to pomeni. Takrat je država imela še toliko in toliko vrednosti papirjev izdanih svojih obveznic, ki pa še nekaj let ne bi zapadli in so bili po razmeroma ugodni obrestni meri, financirani iz neznanih razlogov je takrat vlada predčasno poplačala leta 2007 in 2008. Upnike, ki so bili večinoma v Sloveniji, da je pa toliko storila, se pa zadolžila z izdajo neke euroobveznice, ki ni bila, če gledate statistiko, njihovo bistveno bolj ugodni obrestni meri. S tem je dosegla predvsem to, ne, da je v tistem času, ko je bilo denarja že tako preveč, povečala sredstva, ki so bila na voljo za, predvsem v bankah, ker so bile upnice banke, za kreditiranje. Hkrati je takrat tudi masovno povečala poroštva državnih firma, predvsem DURS-u in tudi svoje trošenje investicijsko, torej za zgradbe in siceršnje je povečevala. Rezultat teh dveh faktorjev, kot rečeno, samodejnega recimo temu gibanja na trgu, agregata mikroodločitev posameznih ekonomskih subjektov in prociklične vladne ekonomske politike, je bila najprej ta enormna rast kreditov, ne? Danes to celo ugotavlja celo Evropska komisija, ne? Takrat ni videti, da bi bila kaj dosti pozorna na to leta, 2007 na primer 30%. Ne? Potem pregrevanje gospodarstva rasti 5,8% leta 2006, leta 2007 kar 7% rasti, pri čemer ta rast seveda po sektorjih ni enakomerna, ne? V gradbeništvu raste še morda dvakrat bistveno nad poprečjem, tržne solite, kot je transport, recimo tudi in tako naprej, skratka ta drobni sektor bistveno prehiteva. Po drugi strani se je finančni položaj države v svetovnem sistemu v tem času bistveno spremenil, kajti ne, mi smo imeli še leta 2005, augusta 2005, je bila Slovenija, torej država, podjetja plus prebivalstvo, neto upnica, glede na tujino. Ne? Skratka, neto upnica imela je okrog 760 milijonov evrov presežka obveznosti, ki so imeli do nje tuji subjekti, potem imela ona obveznosti do njih. To se je spremenilo v razmeroma kratkem času, v treh letih je iz neto upnice postala, ne samo da je postala neto dolžnica, ampak postala neto dolžnica v enem izjemnem obsegu, več kot 10 milijard evrov. Ne? Skratka, to je izjemen porast in z ene države, ki je še tam nekje okrog leta 2002-2003 imela precej dokaj izravnan tekoči račun plačilne bilance, ne? Je
prišla v letih 2006 recimo na deficit minus 4,8 BDP, leta 2007 ne, že minus 6,2 odstotka BDP. S tem čimer je postala zelo podobna ostalim vzhodnoevropskim državam, ki so imeli ves čas ta problem, že ves čas od začetka tranzicije, s tem, da so imeli nekoliko višji dolg, ampak postale približno recimo nekje na nivoju Slovaške. Skratka, že zelo se je približala poprečju teh držav, ki je tudi samo neenako, ker po eni strani imate države, kot je Bulgarija, baltiške države, ki imajo nore deficite, ne, po drugi strani imate države, kjer imajo zaradi industrijske proizvodne ni tako izrazit deficit, recimo Češka. Ne. Ampak v tem času je Slovenija se trdno vrstila v to periferno skupino evropskih držav, tudi po tem kazalcu. Še ena značilnost tega našega razvoja takratnega je bila ta, da pri nas je v nasprotju naprimer z evropskimi, zahodnimi razvitimi državami večina dolga in kredita, ki sicer takrat povsod zelo naraščal, ni šla v sektor prebivalstva, torej gospodinstvo, čeprav je tudi tam bila visoka rast, ampak v sektor podjetij. Ne? To je še ena naša specifika, da je recimo tukaj smo v evropskem vrhu daleč, bili leta 2010, verjetno pa že prej. Če pogledamo strukturo kreditov, ki so jih dali bankah, je šlo 53,4 odstotka v podjetniški sektor. V poprečju Evrope je bilo za dvakrat manj, okrog 26 odstotkov, oziroma evroobmočja. Zato ne smije začuditi, da je dolg podjetij, izražen kot delež BDP, pri nas daleč nad poprečjem Evropske unije. Leta 2011, zdaj se sicer že nekoliko zmanjšal, je še vedno 115 odstotkov BDP-ja, v Evropi recimo 17 odstotkov in se je v času krize manjšal, pri nas pa večal. In v času pred krizo pa bo manjšal, pri nas pa večal. Skratka, te številke ne pokažejo to, da je kot prvo, kot rečeno, prišlo do pregrevanja gospodarstva in da je prišlo do strukturnih nesorazmeri, da je to pregrevanje in ta rast, ki je sicer pripeljala tudi do rasti zaposlenosti, predvsem pa do rasti investiranja in investicij, pripeljala do velikih strukturnih nesorazmeri, to je tako znotraj, kjer so nekateri sektori se pač enormno napihnili, ne, kot tudi v odnosu na ostale države, torej na svojo okolico, kaj ti države postala precej resno država, torej družba, bilo bolje reči, v resnem dolgu in z močno zadolženimi podjetji, kar je zdaj eden od glavnih problemov danes. Kar se tiče delovanja bančnega sektora, je treba to reči, kajti danes se seveda ogromno špekulira o tem, ne, kako so banke, predvsem državni banki, poslovale slabo in recimo temu ekscesno. Ne. In po drugi strani pa kako zaostajamo za razvitostjo finančnega sektora v tistih državah, kjer je bil ta privatiziran. Ne. Nič od tega ne drži. Ena študija, ki je dostopna na internetu, je pisal Franjo Štibler, ki je naredil statistično analizo, ki je pokazala, da je bil naš finančni sektor že pred krizo razvitejši od primerljivih vzhodnoevropskih. To je še danes, tisto znamenito merilo, ki ga imajo finančne ne vem, se reče penetracije, poglobljenosti. Koliko imate, na primer, določenih finančnih sredstev, recimo kreditov, na BDP. Ne. Po tem kazalniku smo seveda za razvitimi državami, vendar ne pred vsemi ostalimi tranzicijskimi državami. Tako pomeni, sektor je bil razmeroma razvit. Še več, če finančni sektor pred krizo primerjamo z naprimer s finančnimi sektorji razvitih držav, se ugotovi, da je bil primerjalno bolj razvit kot naš realni sektor. Skratka, bil je primeren za eno deželo z ravnjo BDP, kot je bila pri nas, in kateri sektor zaostajal, je bil to finančni sektor.
In morda še ena zadnja stvar, kljub temu, ne, da pri nas kontrola nad glavnimi bankami za zdaj še ostaja domača, zaradi državnega lastništva, to velja samo za kontrolne deleže. Če pa pogledamo celoten kapital in lastništvo v celotnem kapitalu naših bank, torej bank v Sloveniji, potem ugotovimo, da je že več kot 50% tega kapitala tujega, ne? In zasebnega. Tako da to, ne, tako da, ne, to niso več, če gledamo cel sistem, tudi slučajno ni več samo državen in performanse tega sistema je treba, torej, če sklepamo iz delovanja tega sistema in iz tega izpeljujemo kakšne, in ga hočemo pojasnjevati z lastniško strukturo, ne, je treba to imeti v mislih. Kar pa se je zelo poslabšal v tem času je to, da se financiranje sredstva, ki so se potem plasirala podjetjem in prebivalstvu, se niso več pridobivala z, ali pa vsaj pretežno, ali pa v bistveno manjši meri z depoziti klasičnimi, ampak z krediti tega poceni denarja iz tujine. Zato je zrastlo razmerje med depoziti, med krediti in depoziti v bančnih bilancah na 1,60. Ne? Tudi tukaj, mi grede, ne, niso državne banke prednjačile, NLB je na vrhuncu dosegla 1,39. To pomeni, da druge banke so stale banke, ki so imele še više to razmerje. To je delno seveda tudi posledica tega, da se klasično varčevanje je postalo manj privlačno in da so razne druge finančne naložbe v zavarovanje in vrednostne papirje in razne sklade dobivali prednost. Paradoks je v tem, da seveda so banke same bile delno, v neki meri protagonisti tega, ne, same so začele ponujati tovrstne storitve, s čimer so si, ne, na nek način zmanjšale to klasično financiranje. Javne finance v tem času niso imele resnih problemov, kar seveda je bilo za pričakovati, glede na to, da je bila visoka rast in visoka zaposlenost. Res pa je, da se dogaja to, kar sem rekel, zaradi procikličnih politik vlade, takrat ne, so se zmanjšali prihodki, bili so manjši kot bili sicer, če ne bi bilo tistih precejšnjih posegov v davčno zakonodajo. Kar se tiče strukturnega deficita, torej primanjkljaja javnofinančnega, primanjkljaja nad prihodki in odhodki države, ki pa ga prilagodimo računsko za ciklična gibanja, ta položaj ni bil bistveno boljši pred krizo, kot je zdaj. To pomeni, ne, da v enem od izdaj gospodarskih gibanj je dr. Menziger računal to, kako bi delovalo tako imenovano zlato pravilo. Ne. In med drugim je pokazal, da bi moral biti presežek, ne, v letih pred krizo seveda bistveno višji, ne, mislim, ne samo, da bi lahko, da ne bi bil dovolj izravnan preračun v proračun, ampak da bi mogel biti precej visok presežek. Ne. To pomeni, da strukturni deficit na ta način izračunate, da upoštevate realni presežek in potem vidite, kakšna je bila ekonomska rast. In ker je bila takrat ekonomska rast visoka, potem tisti minimalni deficiti oziroma tisti administrativno oziroma z glasovanjem v parlamentu potrjen malenkostni presežek v letu 2008, ne, so seveda nič v primerjavi s tem, kar bi bilo mogoče doseči, ne, če se ne bi ustrajali na zniževanju prihodkov. Obljubil sem še razredni moment tega obdobja ali pa obdobja, bom rekel, od leta 1995 do 2008. Če razdelimo družbo nekako na tri sektorje, ne, bi rekel, na eni strani imamo klasičen kapitalistični sektor velikih privatnih podjetij, tudi na drugi strani je drobni sektor, ki bi ga za statistične namene lahko definirali kot sektor samostojnih podjetnikov in ljudi, ki jih oni zaposlujejo, torej, ki izvajajo različne tržne storitve predvsem. In tretji sektor bi bil javni sektor, torej to so javni službenci, bodi si ožje države, bodi si ustanov socialne države, pa šolstvo, da zdravstvo in tako naprej. Potem bi rekel naslednje.
Za ta kapitalistični sektor je bila značilna precejšnja dezindustrializacija, kateri je pred časom v kontekstu širšem evropskem, ne, govoril tukaj le dr. Joachim Becker, ampak pri nas manjša kot v drugih državah. Ampak vsekakor, ne, klasičnega delavstva je manj oziroma klasičnih uslužbencev večjih firm je manj. To se lahko seveda vidite, naprimer, če pogledate statistiko, ne, koliko je v Sloveniji velikih firm. Bo se videli, da v nekaterih kategorijah praktično več ni. Ne. Firm z 10.000, 15.000 zaposlenimi praktično ni več, kakršno se bo včasih, naprimer sistem inspektor. Drobni sektor je sicer, če ga merimo po številu zaposlenih, malenkost upadu. Če ga merimo med vsemi zaposlenimi, je bilo v letu 2008, torej zadnjem letu pred krizo, 18,40% zaposlenih. Leta 1995 pa 20,74%. Vendar, to povečanje je izključno na račun tega, da se je delež kmetov, ne, izrazito zmanjšal v tem času. Kar pomeni, na kratko, ne, da se v resnici ta umestni sektor, torej drobni sektor, ki je razredna baza malomeščanstva v tradicionalnem pomenu, v resnici močno povečal. Javni sektor je malenkost izgubil iz 19,66% na začetku na 17,98% zaposleni. Ne? Zdaj, to nam še ne pove, ne, prav veliko o razrednih odnosih v tej družbi, vendar drugih kazalcev, ne, ki bi pa nam bolj natančno povedali, da nic nimamo. Vsekakor lahko sklepamo, da se je položaj delavstva ali pa v najširšem smislu zaposlenih ljudi nekoliko poslabšal. Zakaj? Kako to vidimo? Zato, ker se je delež mest oziroma delež plač v BDP-ju ali pa tudi v dodani vrednosti, vsem kako merite, se je precej zmanjšal iz skoraj 69% leta 95 na 61% leta 2008. Ne? Jaz sem zračunal, da so delavci, ne? Torej zaposleni, ki ne vodijo delovnega procesa, imeli delež v zaposlitvah okrog 80%, dobili so pa medtem, ko delež plač njihov je bil pa okrog 65%. Ne? Kar je še zmeri bistveno boljš kot v ZDA, kjer imate ta odstotek naprimer nekje med 82% po številu teh ljudi, ki pa dobi samo 53% plač, celotnih plač. Skratka, tukaj se je ohranjala, če te številke primerjamo z drugimi evropskimi državami, so bolj ugodne za delavski, za zaposlene oziroma delovne ljudi v širšem smislu. Tudi če merimo s temi klasičnimi merami, kot je Gini-jev koeficient, vidimo, da ni prišlo do kakšnega izrazito dramatičnega povečanja, recimo iz 22 na 23,8, torej višji, ko je, večja neenakost. Ne? To je izrazito malo primerjavi za državi kot so Baltske, kjer Gini-jev koeficient presega tudi 35 in več točk. Ne? In precej blizu recimo srednje evropske države, kot kakšna Češka, Avstrija in tako naprej. Tukaj vendarle samo dodam še eno neko metodološko opozorilo, ne, za kogarkoli, ki bi se s tem ukvarjal, da se od leta 2005-2006, ko je bila tista reforma, v katerem se je izuzelo iz progresivne obdavčitve dividende, dohodke, torej kapitalske dohodke in obresti, se tudi v statistiki ne vodijo več ti dohodki. Ne? Kar pomeni, da se zdaj upoštevajo resnici samo plače, nadomestila, brezposelnost, socialne pomoči in tako naprej. In zato je umetno nekoliko nižji Gini-jev koeficient, kot bi sicer bil. Vendarle, ne, je treba skleniti, da imamo dokaj zmerno razslojeno družbo, vsaj dohodkovno, premoženske ne znamo meriti, oziroma nimamo nobenih pravih izračunov za to, ker jih je težko dobiti.
Vsekakor je pa treba reči, da je to rezultat delno tega, da je še vedno dokaj močen torej socialni dialog, in, kar omogoča više minimalne dohodke in tako naprej. In tudi javni sektor je močan, v javnem sektoru so pa plače nadpovprečne in razmeroma enake, kar zmanjša razlike. Ne? Skratka, če to sklenemo, lahko ugotovimo, da ne, so zdaj odločilne tri razredne strukture v tej državi. Prva je ta klasična delo kapital, pri čemer je treba delo vzeti v širokem pomenu, tudi bančni uslužbenci so delavci v tem širšem pomenu, tudi oni v resnici ne odločajo o uporabi sredstva, s katerimi delajo in niso del managementa ali celo kapitalističnega razreda. Drug kompleks razredni je malo meščanstvo. V resnici ne, lahko danes vse skupaj reduciramo na te štiri razrede. Na eni strani, težko bi govorili o kapitalistih, to je vedno zelo statistično majhna kategorija. Čisti kapitalistov je malo. Ne. V glavnem, raje bi govorili na primer o managementu, ki mu je nasproti ta široki delovski razred. Potem pa v drobnem sektorju klasično malo meščanstvo, skratka to tradicionalno, bodi si so to profesije, torej ljudje, ki upravljajo samostojne poklice, bodi si so to mali podjetniki, predvsem v storitvenem sektoru, ampak tudi v gradbeništvu, ki včasih tudi zaposlujejo, seveda. Na drugi strani je pa še ena oblika malo meščanstva, to je pa moderno malo meščanstvo, ki to so pa ljudje, profesionalci ali poprofesionalci in tudi službenci, ki delajo v javnem sektorju, v najčešem pomenu te besede. O strukturi naše socialne države pred in v krizi odlično piše ta dr. Listovnik z fakultete za upravo, med drugim članku objavljen v Mladini, to je vse dostopno na internetu, in Jože Benciger, ki je ta problem obdelal do leta 2010 in to je izjemno natančno z vseh vidikov, skratka, z vidika davkov in prispevkov, ki jih plačujemo za to, da funkcionira ta socialna država in država nasploh, tudi skratka tudi represivni aparat, z vidika plač, ki jih imajo te ljudje ki so zaposleni v javnem sektorju in z vidika tega in z vidika števila zaposlenih in z vidika strukture te socialne države in da skrajšamo, ne, rezultate analize, ki so te, da v ničemer ne odstopa od povprečja Evropske unije do krize. Zdaj v krizi malenkost nad povprečjem, kar je pa seveda treba računati tudi to, da pa nas je kriza bila bistveno globlja kot povprečno v Evropske unije, zato je to padec BDP je bistveno višji, česa že iz teh čist matematičnih razlogov pride do tega povečanja. Struktura te socialne države je taka, da bi se resnici morali nekako veseliti, zato ker je represivni aparat manjši po svojih stroških in zaposlenih kot kjerkoli druge, mislim, ne čisto kot kjerkoli druge, ampak vsekakor pa izrazito pod povprečjem. Torej in policija in ožja državna uprava, tudi vojska je malo bližje povprečja, vsekakor je pa razvitež šolstvo, tudi kulturna dejavnost, medtem ko se zdravstvo in sociala sta pa pod povprečjem. Dobro, zdaj gremo na ta drugi del, ki ne bi nas pripelal v aktualno dogajanje in sicer skratka na kratko o poteku te krize. Kaj se je zgodilo? Torej, tukaj bomo šli najprej v realni sektor, potem na realni sektor, potem v banke in na koncu v javne finance, ker na ta način je tudi kriza se sredina. Podjetja so v letu 2009 ne, doživela ogromen šok, velik padec povpraševanja in s tem tudi prometa. Najprej je velik udarec doživel izvoz, ne, ker je kriza, ki je začela v ZDA, prišla zelo hitro v bančni sektor zahodnoevropskih držav in od tam v podjetja.
Pri nas je takrat izvoz padel za skoraj 19% na letni ravni, ne? BDP za 8% na letni ravni. Ne? Vendar potem ta zunanji moment se pravzaprav razvija dokaj ugodno. Že, ne vem, to že, ampak vsekako leta 2011 je raven izvoza že nad tisto, nad rekordno ravnjo iz leta 2008. Ker pomeni, ne, da je da se je izvozni sektor do neke mere rešil krize, čeprav ne, v zadnjem letu se povpraševanje ohlaja, ne sicer v celoti, vsekakor pa na evropskih trgih, jasno zaradi tega, ker vsi vrčujo, ker se stiskajo. Kakorkoli že, torej zdaj je problem ne, verjetno bolj v podjetjih, ki delajo na domačem trgu in z domačim povpraševanjem, vendar, ne, treba tudi to reči, da je izguba stala Slovenijo vsaj 60.000 delovnih mest. To je saldo. Ne. Ta delovna mesta so zdaj izgubljena, teh ni več. Od leta 2008, ko je bila najvišja zaposlenost, zdaj je najmanj takšna razlika, se pa seveda povečuje za vsakim mesecem ali pa vsakim letom. Kaj se zgodi podjetju, ko pride v krizo? Jasno, na eni strani ima omejitve v prodaji, tako se to meri statistično. Ne more prodajati izdelkov, ne, zato ker je povpraševanje manj. To pomeni, da ima manj denarnega toka. Ne. Če ima srečo, ga ima vsaj toliko, da tekoče stroške pokriva, lahko se pa zgodi, da ne. V tem primeru, če jih ne more, se more financirati tudi z posojili, kar seveda ni nič nenavadnega ali pa ekscesnega, vendar je problem v tem, da se zdaj v krizi pojavlja tudi omejitve financiranja, predvsem iz dveh razlogov, zato ker tisto premoženje, ki ga podjetja uporabljajo za zavarovanje svojih kreditov, je čez noč izgubilo velik del svoje cene. Ne. Borze so se, borze cene ali pa vrednosti delnic ali pa drugih vrednostnih papirjev, ki se ta podjetja imela kot svoje naložbe in ki bi jih lahko zastavila, celo lastne delnice, ki so le strmoglavila, ne, vsaj pretežno, borzni indeks se drastično padel, ne, in s tem večina vrednostnih papirjev. In tudi nepremičnine, ne, se zdaj bodi si ne dajo prodati, oziroma se dajo prodati v bistvu na nižji ceni, kot je bilo takrat. Podjetja imajo pogosto nepremičnine, s katerimi zavarujejo kredite. Kar pomeni, ne, da so tukaj nastope ne samo omejitve pri prodaji, ampak tudi omejitve pri financiranju tekoče aktivnosti, kaj šele seveda kakšnih investicij. Vključno z reprogramiranjem kreditov in tako naprej in tako naprej. Banke ne, so seveda zelo hitro čutile posledice teh aktivnosti, tega dogajanja in skupen rezultat je bil padec kreditne aktivnosti. Padec kreditne aktivnosti ni samo, ne, kot se rado govori, posledice tega, da banke ne bi imele sredstva ali pa da bi bile tako veliki težave, da ne bi mogle financirati kreditov, ampak je na eni strani podjetji, ki bi se po kakršnikoli objektivnih kriterijih lahko štela za kreditno sposobno, je bistveno manj. Drugič, negotovost na trgu je bistveno večja, to pomeni informacijskega kapitala, kot temu reče, je tudi bistveno manj. Težko je presojati, kaj se bo zgodilo s podjetjem v nekaj doglednem času, za katero ti daješ kredit. Ne. Skratka, na strani povpraševanja so velike omejitve za kreditno aktivnost. Na drugi strani so pa res tudi omejitve na strani ponudbe, torej bank. In sicer je tukaj problem predvsem njihova kapitalska ustreznost. Ne, da bi šli v detajle, je tukaj treba reči, da po presoji številnih strokovnjakov pri nas je Banka Slovenije delovala prenagljeno, ko je že leta 2010 zahtevala višjo kapitalsko ustreznost bank. In to se poznala kreditne aktivnosti. Kreditna aktivnost je takrat počasi spet postala pozitivna in je začela rast. Takoj, ko je Banka Slovenije zaostrila kapitalske zahteve za banke, so pa banke pač na to lahko, zato ker niso imeli svežega kapitala, reagirali samo tako, da so zmanjšali kreditno aktivnost. In zato od takrat naprej nimamo več rasti kreditov.
In da je to res, se da, da je res vzrok ta, se vidi to, če primerjamo evropsko situacijo. Evropski regulator, centralna banka je tudi zahtevala višjo ustreznost, vendar še več kot eno leto pozneje. In tam se je isto statistično zgodilo, ne, skratka kreditna aktivnost je tudi tam padla, ampak ne, z manj škode, ker se to zgodilo eno leto pozneje. Sicer, kar se tiče bank, treba reči tole, banke so solventne. Ne vem, če to v Evropski uniji vsi razumejo, ali komisar Rehn, naprimer, govori, ne, da potrebuje banke bailout. Bailout je reševanje bank, ki so nesolventne, ki ima več obveznosti, kot imajo sredstev in ki, ne, za katere se na dolgi rok ve, da ne bodo mogle poravnati svoje obveznosti. Naše banke so solventne, tudi tekoče poslovanje njihovo je pozitivno, izguba nastaja zato, ker je treba upoštevati oslabitve, torej določeni slabe terjatve, predvsem so to krediti, ki, za katere se ve, da ne bojo poplačeni ali da bodo samo delno poplačeni, se pač beležijo knjigovodstvo kot izguba in ne, te slabitve so bile večinoma v večini bank, čeprav je težko zdaj govoriti splošno, ampak če lahko si pogledate poslovna poročila državnih bank, boste videli, da so pretežno bile te oslabitve večje, kot je bil ta pozitivni prihodek iz tekočega poslovanja. Tekoče poslovanje pa so pa na eni strani stroške, ki jih ima banka, na drugi strani so pa obresti, ki jih dobiva, ne, svoje dejavnosti in razne pristojbine, ki jih zaračunava. In to dvoje je običajno in zdaj še vedno precej više od njihovih stroškov, ne, vendar je tukaj potem, če se upoštevajo pa še oslabitve, je pa se pa mora izkazati poslovna izguba. Bile so tudi omejitve financiranja v določen čas, vendar tukaj je Evropska centralna banka dokaj z neortodoksnimi ukrepi omogoča, da so banke pridobile razmeroma dovolj sredstev po razmeroma ugodnih cenah. Če ravno se v krizi seveda rado zgodi, da ker pada bonitetna ocena države in s tem bank, da seveda tudi tisti, ki posoja tem bankam, zahteva više obrestno mero, to pomeni, da so stroški tukaj večji, kar banka poskuša jasno prevaliti v obresti na kredit in tako naprej. Vendar to ni, ne, vsaj po teh analizah, ki jaz poznam, ni izrazit problem trenutno. Poleg tega so se banke že osredotočili tudi na to, da pridobivajo sredstva drugače kot na trgih denarja in sicer z depoziti. In zdaj pridemo do javnih financ. Kaj se pa z javnimi financami dogaja po definiciji v času krize? Na eni strani seveda so ogroženi njeni prihodki. Ne? Na srečo so bili padci pri nas razmeroma majhni, da se jih seveda jasno pogledati. Tako prispevki za vse socialne blagajne so približno na enaki ravni oziroma so samo občasno bili negativni oziroma so padali, ne, so bili manjši kot prejšnje mesece ali pa kvartale, na srečo. In tudi davčni prihodki so v absolutnih številkah zdaj večji kot so priprej, vendar ne, seveda, so pa v principu manjši kot lahko bi, če bi bila davčna politika drugačna že leta 2006 in tako naprej. In če ne bi vlada z novimi zniževanji davkov in celo za nazaj, v tem letu spet, ne, zmanjšala svoje dohodke, kakršni bi lahko bili, če tega zmanjšen ne bi bilo. Seveda je pa glavni problem ta, da je gospodarska aktivnost manjša, zaposlenost manjša in to seveda zmanjšuje na dolgi rok tudi prispevke, ki jih država lahko pobira, tudi če do neke mere bi višala svoje dohodke. Po drugi strani so pa seveda odhodki višji v krizi. Brezposelnost je večja, zato je treba več nadomestil za brezposelne. Večje je tudi večje ljudi, ki potrebujejo naprimer denarno socialno pomoč in naprej. Skratka, ta socialni del proračuna se bistveno poveča, potem so tukaj dosti še kakšne subvencije ali pa vsaj poroštvene scheme, s katerimi se poskuša zadrževati zaposlenost v podjetjih in tako naprej. In ne, drugi veliki problem, ki se zgodi,
za javne finance. Izgube podjetij je treba, kot sem prej rekel, na nek način socializirati. Ne? Zdaj se najprej se kaže predvsem kot izgube bank, zdaj pa, če nočete pustiti banke svoje usodi, s tem tudi doživeti, da bi se kredita aktivnost samo padala, kar bi nujno negativno vplivala na rast, je treba na nek način pomagati bankam. In prejšnja vlada je to delala zelo neodločno. Najprej se je zadolžila v tujini in potem blizu 3 milijarde evrov depozitov vložila v banke v Sloveniji. S tem jih je na nek način financirala. Ne? Ta sredstva so potem lahko posojala naprej in to je njihova osnovna dejavnost v resnici. Pozneje je bilo pa že izvedenih nekaj sramežljivih, bi jaz temu rekel, dokapitalizacij oziroma povečanj kapitala bank. Kapital je treba povečati zato, da se lahko bodoče izgube absorbirajo, da je lahko tudi v resnici v končni fazi kreditna aktivnost večja, ker ti lahko daješ toliko kredita, koliko imaš, glede na to, koliko imaš svojega osnovnega kapitala. In seveda tukaj so še zahteve regulatorjev. Skratka, te dokapitalizacije so bile v tistem času, ko je v celi Evropi bilo tako zvano reševanje bank, bodi si prepozne, bodi si premehne ali pa in eno in drugo. Ne? Če bi primerjali sredstva, ki so jih tudi druge države dale do zasebne banke, ne govorimo tudi o državnih bankah, naprimer v Belgiji, bi prišli do številke, ki je verjetno vsaj trikrat večja, ne? Kot je pri nas. Dobro, zdaj smo nekako se bližamo koncu tega opisa dogajanja, ne, in nekako se bližamo alternativam. Ampak vendar je treba še eno stvar povedati, ki je pa blizu te naše teme, ki jo tukaj obravnavamo, torej dvojne krize evropskih institucij. Ker direktno izhaja iz tega, da je Slovenija članica Evropske unije, oziroma ne samo Evropske unije, tudi tako imenovanega evrskega območja. To, kar sem že prej povedal, mi imamo javno finančno krizo, ki sicer objektivno gledano bi lahko bila, se zdi razmeroma minorna, bom na kratko to komentiral, kaj hočem s tem reči, vendar ne, trenutno je pa pač ekstremno dramatično zato, ker imamo mi imamo težave z zadolževanjem. Zakaj? Ker se ne zadolžujemo v lastni valuti in zato ni posebno dejalca v skrajni sili, kar pomeni, da so naše obveznice bolj pod udarom špekulativnih napadov kot kakšne druge. Namreč, kdor se zadolžuje v lastni valuti, vedno ohranja to možnost, da centralna banka kot posojilodajalec v zadnji sili odkupi državne vrednostne papirje in s tem vlagatelju zagotovi vsaj nominalno vrednost. Če ste vi kupili mojo državno obveznico po nekih danih pogojih, vam lahko moja centralna banka, na primer na ta način, da jih odkupi od vas, ali pa direktno od države, primarno pa sekundarno trgu, zagotovi najmanj minimalen prihod. To pomeni, da je to za vas najmanj nominalen povrnitev z tega vašega vložka. To pomeni, ne, da je za vas to razmeroma varna naložba in da se bo najdel velik vlagatelj, ki bo pripravljen za razmeroma nizke obresti vložiti svoj denar v ta papir. Ker pa Evropska centralna banka tega ne sme upravljati oziroma zdaj misli to upravljati, take neortodoksne ukrepe izvajati v določenih primerih in pri določenih pogojih, ne, ki so po mojem mnenju kontraproduktivni, smo mi v neki situaciji, ko imamo nekaj, kar se imenuje klasični proračunski problem, oziroma mi v resnici finansiramo naš javni dolg in to spodbojevalno investicijsko funkcijo države na nek način, ki je predmodern, najmanj pa predkenesijanski, namreč na podoben način, kot so ga financirale države, dokaj še bil zlati standard. Ne? Moderni način je namreč ta, kakršen ga poznajo v ZDA. In to je, da ti ustvarjaš kreditni denar, ustvarjaš, kot se reče, kupne sklade, torej denar.
V ZDA je to značilno. Ne? Fed odkupuje državne obveznice, pa tudi kakšne druge dolgove in na ta način financira vladni primanjkljaj, hkrati seveda plasira ogromne količine novega denarja, ki je še ne pokrit denar v gospodarstvo. Na ta način ne, seveda omogoča normalno servisiranje dolga, ki je sicer primanjkljaj, ki je sicer ogromen, in ohranjenje gospodarske rasti ob razmeroma nizki davčni obremenitvi podjetij. Skratka, ustvarja nepokrit denar, ki se pa s časoma potem pokrije. Ne? In to je mehanizem ustvarjanja vsega denarja zadnjih 50 let. No, mi pa, in to velja za rečemo za celo evropsko območje, imamo centralno banko, ki ima zvezane roke z hrbtom, oziroma je sama, oziroma tisti, ki so ustanovili, ne, polomira najmanj eno koleno, ne, in zdaj ima samo, se skrbi samo za stabilnost cen, ne pa tudi za polno zaposlenost in gospodarsko rast, skratka ne more izvajati. Zelo omejena pri izvajanju proticikličnih ukrepov. In mi pa lahko dolg servisiramo samo s tem, se reče, krčenjem kupnih skladov. To resnici pomeni, ni denar, ki se sam generira, ki ga je približno toliko, kar je blaga, ki ga je treba realizirati, če zelo predstavimo. Mi vse spodbude, ki jih lahko država pač daje ekonomski dejavnosti, torej ko sama nastopi kot investitor, keynesijanski na primer, ali pa ko mora financirati svoj primanjkljaj, ne, ki ga pa običajno zaradi tega, ker mora nastopati kot blažilec ekonomske krize, ne, ne more narediti drugače kot, saj na dolgi rok, da zbira čim več prihodkov, ne, da zbere prihodke. Ker je zelo omejevalna situacija. Ne? Skratka, mi se lahko zadržimo samo toliko, kolikor so nam v resnici pripravljeni na javni dolg posoditi. Oziroma na javni dolg. Kolikor so nam pripravljeni na prihodke davčne, ki bodo nekoč v prihodnosti posoditi. Ne? In to v razmeroma kratki prihodnosti. Zato imamo veliko težavo z likvidnostjo. Ta problem, ne, ki je kot rečeno problem evropskih integracij, se v različnih evropskih državah ne kaže na isti način. V Nemčiji ni problem. Nemčija se lahko normalno zadolžuje, njeni papiri so lahko brez donosa realnega praktično, ker velja za varno naložbo. Verjetno zato, ker vlagatelji menijo, da je nemška gospodarska rast in zunanje plačilni presežek v plačilni bilanci domačen garant za to, da bodo te dolgovi pač nekoč poplačeni. Tako da nima težav, stare dolgove se misera z novimi in tako naprej, No, imamo pa tudi skupino drugih držav, perifernih, Španije, Portugalske, Grčije, tiste so najbolj skrajna primera, tudi Italije in tako naprej, kjer pa vlagatelji nekako presojajo, da dva možna pogleda. En je ta racionalizatorski, to rečejo verjetno post festum vlagatelji, ki so ugotovili, da je nek papir tvegan in da je zato treba zahtevati večji donos. Ali pa, ne, moj realen je pa ta, da vlagatelji vidijo, da je tukaj ljudi, ki bi bili pripravljeni kupiti po neki nižji ceni manj in zato pritiskajo za to, da bo imel čim višji donos. Ne. Skratka, posledica tega je, da nekatere države imajo zelo visoke zahtevane obresti na javni dolg, ki ga izdajajo. Zelo vam priporočam, da si preberete, da se seznamite s tem, kako se gibljajo te pribitki. Namreč na spletni strani Umarja je Gonzalo Caprirolo izdelal eno statistično študijo. Namreč vi veste, da se zdaj pogosto govori o tem, ne, da zaradi takratne pokojninske reforme, ne, se zdaj ne moramo več zadolževati, pa zaradi teh slabega javnofinančnega stanja. Ampak resnici glavni dejavnik, ki vpliva na to, po kakšni ceni se zadolžuje Slovenija, je splošno stanje v evroobmočju.
Kadar Evropska centralna banka naredi kakšno dobro potezo, takrat se pritisk na vse te države bistveno zniža in se pribitki ali pa zahtevani donosi na sekundarnem trgu zmanjšajo. To je prvo. Drugo, če abstrahiramo od tega splošnega dogajanja, je na ceno zadolževanja vpliva to, kaj se dogaja v nekaterih večjih problematičnih državah. Za nas je to, iz razlogov, ki se tukaj zdaj samo statistično poznamo, je to Italija. Je to Italija. In tisti znamenita eskalacija pribitkov na naše državne obveznice jeseni 2011, torej jeseni prejšnjega leta, ni kakšna neposredna posledica padca pokojninske reforme pa potem padca vlade, kar tisti se dogaja že kar ene par mesecev prej, ne? In tega očitno zunanji vlagatelji niso opazili, ampak ne, je bila posledica tega, da je nastopila ogromna, da je nastopila politična kriza v Italiji in da je takrat pritisk na italijanske obveznice narastu, da so pribitki prišli do tiste magične meje 7%. In ker je to, ker so to očitno isti trgi, je takrat prišlo do tako imenovanega okuženja še za Slovenijo. In ker so slovenski papiri toliko specifični, da niso visoko likvidni, kar pomeni, zanimanje za njih je razmeroma majhno vsem in zato tisti, ne, ki jih drži običajno, zahteva še malo večji donos, kot bi ga, zato ker ve, da jih je težje prodati v kakršnikoli razmerah, ker in jih je malo in to naprej. In zato, skratka, ta drugi dejavnik, ki je takrat vplival na zadolževanje Slovenije, je bilo to, kar se je dogajalo z Italijo in kot tretji dejavnik je potem ta raziskovalec izračunal, so pa bonitetne ocene, ki so takrat potem res padle in to poslabšenje bonitetnih ocen je res nastopilo v zelo slabem trenutku, ko je pač bila kriza splošnega evropskega območja in Italija še posebej je eskalirala, ne? In v tistem trenutku seveda znižanje bonitetnih ocen Slovenije je pomenilo, da so tudi naše prebitke prišli na 7%, skratka na zgodovinsko visoko raven. Kaj se pa potem dogaja? Potem je pa Evropska centralna banka spet posegala po ukrepih, ki so bili neortodoksni in so začele te vrednosti prebitkov padati. Tja nekje do marca, ko se je situacija začela spet zaostrovati. Če zdaj kaj spremljate, boste videli, da so zdaj spet težave v Italiji, ne? Je spet politična kriza, italijanske obveznice, torej prebitke na italijanske obveznice grejo gor in tudi prebitke na slovenske obveznice grejo seveda enako in še več, so še večji. Ne? Skratka, to vam priporočam v branje. Zakaj? Ne? Zato, ker se ne smemo več strašiti. To, kar mi tukaj počnemo in celo, če imamo referendume in proteste in padce vlade, ne, v resnici razmeroma malo vpliva na vedenje vlagateljev. Celo te bonitetne agencije, ki izdelujejo cene, večinoma niso, celo takrat niso se sklicevali na vladno krizo. Samo ena se je med drugim sklicevala tudi na padec pokojninske reforme. Večinoma so bolj govorili o problemu v bančnem sektorju in siceršnjih makroekonomskih kazalcih. In še ena tolažilna misel, ne, je ta, da država kot Slovenija razmeroma redko prodaja, izdaja javni dolg, torej razmeroma redko prodaja državne obveznice, kar pomeni, ne, da je izjemno pomemben timing, da se to zgodi. Na primer, ne, marca 2012 bi bil recimo primeren trenutek, ne, vendar takrat vlada iz neznanih razlogov, kljub temu, da so že takrat bila pozabila, ali pa zelo malo potem, se ni odločila za zadolževanje, ampak je potem začela to celo dramo zadolževanja na dolarskem trgu, takrat pozdaj, ne, in vmes, ne vem, kolikrat že najavljene, da bojo zaprosili za pomoč, potem so se pa vendarle, ne, uspeli zadolžiti. Skratka, no, o tem bom samo še nekaj besed na koncu povedal. Skratka, dajte, da sklenem ta pregled. To, naša javno finančna situacija je razmeroma dobra, če jo primerjamo s kakšnimi drugimi državami. In vse študije, ki so bile
pri nas narejene o tem, zakaj so te prebitki tako visoki, ne, so v resnici prišle do sklepa, da, če, ne, da, da na podlagi teh objektivnih kazalcev ne bi smeli biti tako zelo visoke, kar pomeni, ne, da je res stvar odvisna od širših gibanj, na katere ne moramo prav veliko vplivati. Skratka, zato nam razmeroma ne pomaga prav veliko to, da so sicer naše javne finance v še kar dobri kondiciji. In sicer z vidika solventnosti smo pravzaprav nadpovprečni v Evropi, naš problem je pa, problem likvidnosti. Težko se zadolžimo in imamo velik proračunski primanjkljaj. Ne bom šel v te detajle, če koga zanima, priporočam gospodarska gibanja izdaja, torej številka, avgustovska številka, kjer boste pač videli, da je recimo, da imamo razmeroma mejhne, samo na tretjem najboljšem mestu v Evropi po stroških servisiranja dolga, višina dolga je razmeroma mejhna, slabih 49% torej javnega dolga, ne. Tudi neto dolg, kljub temu, kar se dogaja v letih 2004-2008, ni dramatično velik. Ne. In celo te dve blagajni, zdravstvena in pokojninska, gledano skupaj, te obremenitve niso nad poprečjem evropskim. To zato, ker zdravstvena je pod poprečjem, pokojninska je pa nad, ampak še zmer poprečno. Smo tudi tukaj v razmeroma dobri situaciji. V dobri situaciji smo tudi zato, ker imamo zdaj že v letošnjem letu presežek na računu, na plačilnem računu, na tekočem računu plačilne bilance, torej smo v presežku. Rahno sicer, ampak se načrtuje, da bo večji. To je zato, ker je drastično upadel uvoz. In tudi rast stroškov dela, o kateri se tako zelo govori, zaostaja naprimer z Nemško, torej se konkurenčnost tudi povečuje. Ne? Ampak torej problem je proračunski primanjkljaj, ki je bil leta 2009 celo -6%, v tistem najhujšem letu, lansko leto spet -6,4%, letos -4,6%. Ampak te razmeroma, ne, skratka, zato pravim, da je, zato trdim to, kar sem rekel na začetku, javno finančna kriza je realen problem, ki pa, iz katerega pa ne izhaja nujno, da mora to postati tudi kriza socialne države, prvič, in drugič, ne, problem, ki ni endogen, ampak ki ga pospešujejo ali pa eskalira zaradi zunanjih faktorjev, torej zaradi vključenosti v evroevropske integracije, ki so v bojni krizi. Kratek komentar, zdaj bom pa končal in dal vam besedo. Končal to izredno predavanje. Kratek komentar na ekonomsko politiko. To tezo, ki je taka retorična, ne? Iz krize javnih financ gremo v krizo socialne države. Kriza javnih financ je objektivna, socialne države je sfabricirana. Mislim, zdaj je realno obstaja, ne samo v glavah, ampak ne bi jo bilo treba. Skratka, zakaj? Ne? Iz te realne krize javnih financ, kjer je pač treba poskrbeti za likvidnost države, ekonomska politika vlade povzroča dva učinka. Ta prvi je ta, da s temi svojimi izrazitimi rezi v socialni državi zmanjšuje povpraševanje. Bodi si ga zmanjšuje direktno, tako da zmanjšuje plače, pardon, tako da zmanjšuje svoje trošenje za blago in storitve, bodi si ga zmanjšuje indirektno, tako da zmanjšuje maso plač svojih uslužbencev, torej njihovo povpraševanje. To je prvo. Drugo, da ne govorimo o tem, seveda, kar je posebna tema, da s to stalnim jurišanjem, ne, s tem stalnim odpiranjem konfliktov, s tem stalnim strašenjem, ki me iže na vele izdaja, jaz sem nobeni od držav, ki je zaprosila za pomoč, nihče, ne, ni ta teza, da bo država zaprosila za tuja pomoč, prišla od znotraj države, od njihovih vodilnih politikov. Ne. Noben leten minister grški ni govoril o tem, da so državne firme, ki ne bi se privatizirale, pa mi glede še nobeni niso, ne, ker tukaj umri očitno niso.
ne, da niso vredne nič, ne, tik pred prodajo in tako naprej. Skratka, ne, nihče ni, to je vedno prišlo od zunaj in španski predsednik vlade, kar kot si mislim od njih, je do konca lagal, da to ni res. Ne, potem je bilo že jasno, da je res. Deko tukaj, ne, je prišlo pa od znotraj. Med drugim to veste zato, ker ne, Slovenija medica država, ki noben ne pozna, to pomeni, da lahko informacije prihajajo samo od znotraj. Ne. Ker ne morete imeti tujega poznavalca za Slovenijo, praktično je to nemogoče, to pomeni, da prihajajo od znotraj in da se uporabljajo za namene, ki so notranje politični. No, ampak kako karkoli, njihov statistično dokazan učinek je ta, da je v času ZUJF-a naše popraševanje drastično padlo toliko, koliko je padec je bil primerljiv s tistim v letu 2009 in zdaj za nasprotje s tem, kar je bilo prej, ko je padlo recimo popraševanje investicijsko za gradbena dela in take stvari, imamo padec popraševanja na vseh področjih, tudi v osebni potrošnji, potrošnji gospodinstva in tako naprej, skratka na vseh možnih področjih. Torej, to je, vlada je torej začela z prociklično politiko, no, seveda, kriza socialne države ima seveda še en drug moment, ne? Ne samo ta tehnično-ekonomski, ki ga bo priznal vsakdo, ne? Tudi Umar, absolutno ga bo priznal, tudi Evropska komisija ga bo priznala, ne? Ker je to seveda ja, stara modrost. Če krčite povpraševanje, boste vsaj na kratek rok krčili tudi rast. Ne? In če krčite rast, krčite tist, kar je v imenovalcu vseh teh razmerij, o katerih sem prej govoril. Ne? Vedno izražamo javni dolg glede na BDP, primanjkljaj glede na BDP. Če je manjši imenovalec, ne, to vam da znamo še iz šole, ne, potem bo seveda številka, ki jo bomo začunali, manjša. Skratka, če je BDP manjši, bo ob istem znesku seveda narastu primanjkljaj, in bo seveda makroekonomska slika slabša. No, ampak drugo, ne, poleg tega ekonomsko-tehničnega momenta je seveda to, da se s tem seveda dejansko krčijo socialne pravice in socialni standardi ljudi. Ne. To je tisto, kar bi nas morali dodatno skrbeti, zato ker ekonomska politika ni sama sebi namen, ni namen in ima namen to verjetno, da do njih gledamo lepe statistike, ampak zato, da izboljšuje kvaliteto življenja ljudi. Saj jaz tako mislim. Čeprav v Evropske unije se danes nihče več na to ne sklicuje. Ne? Če gledate na to, kaj nam Evropska unija priporoča, fleksibilizacijo trga delovne sile, zmanjšajte minimalne plače, da domestila za brezposobnosti treba tudi zmanjšati. No, ampak in seveda OECD pravi, privatizirajte domače banke. Ampak do tega je takoj zdaj prišel. Lejte, skratka, vladna politika je prociklična, to je kontraproduktivno zato, ker zmanjšuje socialni standard v državi, ker zmanjšuje rast za zmanjševanje povpraševanja. Naredila je to, ne, odlično, mislim, neverjetno potezo, da je najprej znižala davke, ne, zdaj pa seveda šlo za nazaj s tem davkom na dohodek pravnih oseb. In zdaj se seveda loteva uravnoteževanje, ki ga hoče izvesti v treh letih. Imeti izravnan proračun pa strukturni primanjkljaj, čeprav vse, kar Evropska unija resnica zahteva, je to, da imamo in že to je stroga zahteva, da pridemo na tiste dovoljene 3% BDP-ja, ki so maastrichtsko dovoljeni. Ali je možna kakšna alternativa? Jaz sem imel, name so se obračali nekateri novinarji in tudi sam sem v nekaterih prilikah poskušal pač na to odgovor. Ali obstaja kakšna alternativa, ki je tehnično razmerno enostavno, v kateri obstaja konsensus v strokovni javnosti in za katero ni treba narediti revolucije? To se mi zdi v kontekstu protestov tudi izmerno pomembno. Skratka, to so kratkoročne možnosti, za katere ni treba velikih ljudskih žrtev, ampak naprimer samo zamenjava kakšnega ministra vlade in tako naprej. Kaj bi bile te alternative? In lejte, jaz jih nisem izmislil, jaz sem jih samo pobral iz tam, kjer se jih dobi. Torej, v strokovni javnosti, ki se javlja, ki se oglaša, ne, ki pa jo vlada iz različnih razlogov ne more, noče poslušati. Da, to je kratka digresija, ne bo tako suhoparno. Naši ekonomisti so po mojem mnenju bili vedno precej ortodoksni, tudi ta mainstream.
ki nikoli ni bil neoliberalen. Vendar so imeli to lastnost, se mi zdi, da so znali biti v časih v ekonomske politike razmeroma pragmatični. Torej, naprimer, leta 91, 93 in tako naprej, skratko v času tranzicije, niso pristali na Washingtonski konsens, niso se dali takoj prepričati raznim tujim svetovalcem in strokovnjakom, ne? Naprimer pri privatizaciji, pri vprašanju vodene monetarne politike, ampak so šli v pragmatične politike, s čemer hočem reči pragmatične, hočem reči to, da pogledate, kakšne so osnove, kakšne imate osnove in potem gradite na tistih realnih osnovah. Ne? Če vidite, da imate če vidite, da imate močan izvozni sektor, ne, potem gradite na izvozni sektor, ne pa da ga ubijate z precenjeno valuto, na primer. Ne. Skratka, mislim, da je to bila njihova kvaliteta. Ali pa kvaliteta tudi vlad, v katerih so delno delovali, pa ki so jo znali poslušati. Medtem ko zdaj so na oblasti doktrinarji. In to je slabo, ker ne glede na to, ne, kakšna je doktrina, ne, to, če je bila prava, sta tukaj dve blokadi. Prva blokada je, da ni mogoč dialog s strokovno javnostjo, ne, ker doktrinar noče slišati drugih mnenj, ker jih težko posluša. In to se je skazalo, na primer, pri zakonu o stabilizaciji bank. Ne. To je strokovni zmazek, ki je narejena podlagi analize, ima, mislim, da šest primerov. Vseh šest primerov so države, kjer so zdaj le uvedli nekaj vrste slabo banko. Skratka, ne primerja drugih možnosti, ampak samo to. Prvič. Drugič, ni ne temelji na strokovnih člankih. Strokovnih člankov v tem seveda praktično ne more biti, zato ker to so ukrepi, ki so se še začeli in mi njihovih učinkov ne poznamo. Gospodje si pa niso vzeli časa, da bi pogledali kakšne pretekle rešitve oziroma učinke preteklih rešitev, naprimer pri nas ali pa kje druge. Njihovi veri so od leta 2009 naprej. In ne, njihovi veri niso analize tega, kaj se je zgodil, ampak so samo deklaracije, napovedi tega, kaj bo. Paste, čigave napovedi. Njihov glavni ver so preambuli zakonov, ki jih je sprejel naprimer španski parlament ali pa nemški parlament. Pri Irski se ne sklicujejo na to, ampak se sklicujejo naprimer na uradno spletno stran njihove slabe banke, ki verjetno ne, predvideva in govori, da bo ta poseg uspešen, ne, čeprav vidimo, da je katastrofa za irske javne finance. Ne. In slavna Wikipedia se tudi enkrat pojavila s člankom Financial Crisis in Ireland. Ne. Skratka, jaz nočem posmehovati uradnikom na Ministrstvo za finance in mislim, da je odgovornost, vsa odgovornost, ker so to preobremenjeni ljudje, ki jih je razmeroma malo, imajo njene kapacitete in to naprej. To odgovornost je na državnih sekretarjih in ministri in ne, veste, če vi naredite zakon, kjer, ne vem, povečate takso za, kaj pa vem, avtobus, imate zaradi mene lahko analizo iz Wikipedia ali pa imate, ne vem, nek vtis državnega službenca, če bi gledali kač. Ampak pri tako pomembnem zakonu, ne, ki ima težo do 5 milijard evrov, ne, boste pa bi bilo pa smiselno imeti neko javno razpravo in bilo smiselno na podlagi najširše možne strokovne razprave prideti do neke rešitve. Ne. Skratka, tukaj je primer, kako temu ni tako in zato, ne, vam govorim, da to doktrinarstvo v tem trenutku so najslabše, kar je mogoče imeti, najslabše rešitev za kakršno kot politiko, že zaradi tega, ker pač ne more videti nobenih drugih rešitev kot svojih. Da ne govorimo o tem, da je sam minister kritiziral to rešitev, sicer z sentimenti, ki so neoliberalni, pa vendar v tehničnih točkah, za katere se pa lahko strinjamo. Ampak dobro, pustimo to, grem nazaj na alternative. Lastni fiskalni svet, ki ga je imela prejšnja vlada in ta, pa potem je njegov predsednik moral stopiti, ker je bil, da tako ne gre, je predlagal, da se ta konsolidacija javnih financ, odprava primanjkljaja, naredi na nek dolgi rok, oziroma na nek daljši rok. Ne, to pomeni, da se na spodje Evropske unije pridobi, kar se da do časa za to, da se to naredi. Da se ne dela samo zrezi na strani, skratka, ne samo zrezi,
v javnem sektorju, torej ne samo z rezi stroškov, ampak da se poskuša povišati tudi davke in s tem povečati prihodke. Skratka, ne, te ukrepi niso bili sprejeti. Tudi, naprimer, ne, če ste spremljali pogajanje o plačah, na začetku je bila možnost, ki je sindikat zagovarjal, če zmanjšujemo maso plač, je ni treba zmanjševati linearno. Torej, kdo, ki ima visoko plačo, lahko malo več, ne, njemu pač 10% ali 5% ne pomeni toliko nekomu, ki ima plačo, ki je nižja. Skratka, ne. Poleg tega pa to še druge učinke, naprimer, da tisti ljudje, ki imajo manj denarja, so manj nagnjeni k vrčevanju in ne, so manj nagnjeni k vrčevanju, ker nimajo česa vrčevati, ne more si ponošiti vrčevanja, kar je naravno gospodarsko dobro, ker povečuje povpraševanje. Ne. Skratka, ampak nobena od teh razmeroma enostavnih tehničnih rešitev ni prišla v poštev. In tako naprej, ne, da se selektivno krče izdatki. Da se vidi, kje ja najmanj prizadanimo, bodi si rast, bodi si socialni standard. Glede zadolževanja, ne, je treba tudi reči, problem je, ne, velik problem je v tajmingu. Skratka, veste, to je problem, ki je zelo tehnično zahteven problem, o katerem bi bilo smisel narediti kakšno dobro študijo z vidika tistih, ki so vlagatelji v take delnice. Jaz sem dobil to zamisel, ne, veste, če imate neko mafijsko združbo, se sem in tjaz zgodi, da imate kakšnega skesanca, ki iz takih drugačnih razlogov spregovori. Ne. Pa pove kot insider, nekdo, ki se je ločil stran od mafije, ampak ve, kako deluje. Ne. In na podoben način bi lahko, ne, poskušal kakšnega skesanca iz naprimer nekega velikega sklada, se je, veste, ne, to resnica običajne ljudje, ne, ki bi povedal, ne, na kaj prežijo vlagatelji. Ampak dokaj tega nimamo, ne, bi recimo bilo smiselno strokov podpreti kakšno raziskavo, ki bi pokazala vladi ali pa komorkoli, ki se s tem ukvarja, kakšni so učinki, kako ne iz direktnega pripovedovanja teh vlagateljev, ampak kako oni delujejo, kako statistično kako delujejo. Ne? Zakaj? Zato, da bi se videli, kakšne neortodoksne metode bi se dalo uporabljati, zato, da bi se ta pritisk, ne, ki se ga bomo težko znebili, če sploh, če nam Evropska centralna banka zrine nošo hrbet vse čas, bolj ali manj, kako se mogoče v teh razmerah znosno zadolževati. Ne? Bili so zelo konkretni predlogi magistra Boleta o neortodoksnih metodah, tako da se recimo državno premoženje porabi za zavarovanje, ne pa da ga privatiziraš. Možnost je tudi ta, recimo država je šla na ameriški trg, obstajajo tudi azijski trgi. Skratka, obstajajo izkušnje držav, ki so se naprimer Hrvaška v času vojnega stanja normalno zadolževali in financirali v tujini. Sicer verjetno manjšem obsegu, kot se mora na Slovenija, pa vendar. Ne? Ampak veste, spet je treba imeti to. Nazune konspirativno politiko, ker tega nošte, da nekdo nos na nos, ne, nosi na nos vlagateljim in bonitetnim hišam. Hkrati pa seveda ne, ni veliko ljudi, ki bi se na to dosti tehnično spoznali in je treba seveda vsadzga, ki lahko kaj prispeva, pritegniti in poslušati, ker je ne da dopustil nekdo prispevek. Ne? Ampak seveda, z doktrinarstvom tudi tukaj ne bo šlo. Ukrepi v bankah, tukaj je stvar popolnoma jasna. Diagnoza problema je ta, da banke potrebujejo povečanje kapitala, po domače rečeno dokapitalizacijo. Slaba banka je lahko način dokapitalizacije, ki je pa preverjeno najdražji način dokapitalizacije in ki je seveda hkrati subvencija z našim državljanskim denarjem lastnikov, ki so pretežno tudi zasedli. Posebej, če potem banko prodaš, ne, kot je zdaj predvideno. Tukaj je alternativa, ki jo skupina strokovnjakov okrog sindikata, ki je sprejel pobudo, pripravila, skratka alternativa, kako izvesti nek smiselni ukrep, ki bo dolgoročno uspešen, hkrati pa čim manj drag in seveda, ki bo prinesel direkten delež za državni denar, ne? Ne pa, ki ne bo subvencija zasebnemu lastniku. Realni sektor je tisti problem, iz katerega vse skupaj izhaja in v realnem sektorju resnici, ne, tukaj je pa mogoče tisto področje, kjer nimamo
saj jaz ga ne poznam jasnega programa. Ne. Recimo, ta problem slabe banke, tukaj neverjetno kakšen konsens strokovne javnosti je tukaj. Ne. Jaz sem zbral in to bomo čak po kratkem tudi objavil, ene par nekaj tudi poljubno napisanih člankov na to temo z odličnimi analizami. Skratka, tam je stvar zelo daleč, ne, in je zadeva operativna tako rekoč. Medtem, ko v realnem sektorju, ne, kaj naredi s temi krediti, ki bodo slabi, a veste, toliko časa, veste, vi lahko zdaj odkupite tiste, ki so zdaj slabi, pa jih sanirate. Kaj pomeni, da jih sanirate? Prodajate firme ali pa tiste, kar od njih ostane, če gre v stečaj. Ampak, da ne govorimo o tem, da je to neučinkovita rešitev, če vi hočete, da bi podjetje preživela. Pustimo to. O tem sem napisal kratek, imam ne tako zelo kratek prispevek, ki ga bomo objavili, upam, da v kratkem na spletni strani. In tam boste imeli vse te vire, ki so lahko dostopni, ki niso tako zelo težko zabrati, težko za razumevanje. In tudi tekst bo napisan, tako da več o tem bo mogoče videti tam. Vedite, samo za konec, kakšne bodo razredni učinki na razrednostno strukturo? Mi smo rekli, veste, mora biti, mi zdaj ne vemo, ne moramo videti v glavo v te vlade, hvala Bogu, da bi videli, kaj razmišlja. Mi jo moramo soditi po njenih učinkih ali pa po predvidenih učinkih. In zdaj, poleg teh tehničnih ekonomskih učinkov, bo učinek, če se bo ekonomska politika peljala v tej smeri, ogrožanje socialne države v nekem procesu, ki bo je Marx rekel, prvotna akumulacija. Kaj na tanko bi to tle pomenilo? Lejte. Čim bo prišlo do masovnega in resnega padca kakovosti v javnih storitvah, bodi si izobraževalnih, bodi si zdravstvenih, se bo pripravil prostor za vstop zasebnih izvajalcev, temu tako rečemo, ki bodo izvajali plačljive storitve. Storitve, ki verjetno ne bodo plačevali direktno iz žepa, ampak bodo asistirali zavarovalnice z profitnimi zavarovanji. To pomeni, da niti v krizi, ne, in sploh pa ne v državi, ki je to vsaj toliko razvita kot naša, ne moramo mi pričakovati, da bodo ljudje manj trošili za zdravje in izobraževanje. Samo pričakujemo lahko, da se bo ta denar kanaliziral bodi si direktno zasebnim izvajalcem in s pomočjo zasebnih zavarovanj, lahko pa tudi v komercializirane javne ustanove. Kolega Primož Kraševec bo znal bolj kot jaz razložiti tipologijo teh mehanizmov, kako se to lahko zgodi. V šolstvu je strategija, ki ima na ministrstvu za šolstvo imena in priimke, ne? Je ta, da se v resnici da se oslabi ali pa zmanjša ugled javnih ustanov. Hkrati se pa dela na ustanovah, ki so privatne, pa so subvencionirane z zasebnimi sredstvi, naprimer univerza v Novi Gorici, ali pa hkrati sili tudi javne ustanove, da se komercializirajo v tem smislu, da razmišljajo o šolinah ali pa da jih v nekem trenutku uvedejo. Skratka, v šolstvu bo stvar po mojem potekala del predvsem vsaj v tej začetni fazi imela lahko te tri simptome, skratka komercializacija javnih ustanov, ki jasno zmanjšuje dostop, potem subvencioniranje zasebnih ustanov, manj pa mogoče, manj, ampak s časoma pa verjetno tudi to, da boste imeli prave zasebne ustanove, take, ki ne bojo živele ne bojo parazitirale na javnih sredstvih, ampak bodo direktno zaračunavale šolnine, ker se bojo to lahko zaradi prestiža privoščili in tako naprej. Glede na te šole, ne, zasebne, ki so zdaj, to ni prav zelo verjeten scenarij, ker so to izrazito ideološki projekti, ki nimajo, vsaj jaz mislim, statistik pa ne poznamo detalje, nima prestiža, da bi lahko, ne, si prvošli kakšne visoke šumine, veste, kdo bo šel, ne vem, na pravno fakulteto, tisto v Novi Gorici, če lahko študira za isti denar, ali pa celo za sto, ne, na danski pravni fakulteti, ki ima še zdaj več prestiža, ne.
in podobno razne koprske in tako naprej. Ampak ne, tega ni rečeno, da bo to dolgo tako. V zdravstvu vidim drugo strategijo, čeprav strategija lahko vidno je lahko več. To stiskanje zdravstva za tem, da se da stagnirajo prihodki zdravstvene blagajne, da zdravstvena blagajna skratka noče plačevati nenačrtovanega posegov in storitev, ki niso načrtovani. To seveda pritiska na to, da imajo javne ustanove velike izgube, ki za zdaj sicer proračun krpa, vendar ne, na dolgi rok seveda lahko to pomeni tudi to, ne, da se bo kakovost storitev v teh institucijah zmanjševala. In tam pa lahko pričakujemo privatne ustanove, lahko koncesionarske, lahko pa tudi ne, ki bodo zelo verjetno s časoma tudi financirane z različnimi privatnimi zavarovanji, kot je to pač posod druge v tujini. Podarjam, po deležu BDP-ja za zdravstvo seveda ne bomo tega deleža ne bomo zmanjšali, tudi prispevki, ki bremenijo običajno ljudi, ne bodo manjši, ne, to je dober primer so ZDA, ki porabijo največ za zdravstvo, krati imajo pa najmanj dostopno zdravstvo in praktično ni javnega zdravstva. Vmes se pa seveda vmes pa dobro od tega živijo privatne zavarovalnice. Skratka, če se bo to predvidevanje zgodil in v meri, v kakršni se bo zgodil, se bo spremenilo razmerje moči med tradicionalnim malomeščanstvom, ki bo zdaj izvajalo te storitve v javnem sektorju. Skratka, to so pa te klasične profesije, kot so zdravniki, advokati in tako naprej. Potem, ko je enkrat stvar tako daleč, ne boste več zaupali na nobeni javni instituciji in boste poiskali izvajalca, ki je privaten. In to bo pač ta tradicionalni malomeščan. In hkrati to malomeščanstvo ali pa srednji razred, ki je delal v javnem sektorju, ne, in za katerega med drugim značilo, da je politično progresivan, da ima močne sindikate, ne, in tako naprej, bo pa upadal, znotraj njega se bo diferenciral, dobri kadri bodo šli, skratka, njegova moč bo ekonomska in politična bo slabela, njegova politična orientacija bo verjetno skretala na desno. Kar se tiče, in tukaj pa res končan, položaja države v svetovnem sistemu in razrednih posledic tega, bi rekel pa tako, da smo na poti drugih vzhodnoevropskih tranzicijskih držav. To napoveduje se velika privatizacija bank in podjetij. Tukaj je spet zanimivo, ne, kako je minister še pred enim mesecem, mislim slučajno v državnem svetu. Ne. Svet je zatrjeval, da zakon o SDH-ju ni namenjen temu, da bi se prodajala podjetja. Potem pa recimo beremo pred enim tednom, da za Reuters izjavlja, da če ne bo sprejet zakon o SDH, bomo morali najti kakšen drug način za privatizacijo. Ergo, to je bil torej od vsega začetka način za privatizacijo. No, ne, da ne govorimo in zdaj imajo ta podjetja, nekih pred enih mesecem, seveda nismo želeli še privatizirati, imajo že tudi imena. Naprimer Petrol, zavarovalnica Triglav, Telekom, sektor torej, elektroenergetski sektor je tudi bil omenjan in tudi državne avtoceste in kakšna druga infrastruktura. Skratka, če smo govorili o privatizaciji in komercializaciji javnega sektorja, bomo zdaj imeli tudi privatizacijo v zasebnem sektorju, napovedana je tudi privatizacija bank, najprej spet, ne, se mnenja spreminjajo. Najprej je bilo, privatizirali bomo do 25 plus ena delnica, kar ne bi bil kontrolni delež, kar sicer ni nujno, verjetno ne bi bil. Vendar je to v koalicijski pogodbi. V omenjenem intervjuju za Reuters, oziroma že malce prej, je nova pozicija. Raje bi prodali pač celotne deleže državne v teh bankah, in tretje, zato ker sicer bomo morali zaprositi za pomoč. No, če pa potem gledate, v tem tednu je bilo neko srečanje, v katerem minister govoril, boste pa videli, da minister seveda ne privatizira zato, da bi
reševal javno finančne probleme in sicer bilo to samomorilski način, zato da se jih rešuje, pa vendar. Ampak ne, da je to njegova doktrinarna opredelitev, kaj ti on pravi, ne, uspešna prodaja podjetja ni tista, kjer slabo podjetje prodaš, ampak tista, kjer prodaš uspešno podjetje. Ne. In omenjena podjetja so uspešna podjetja, ta podjetja niso v finančnih državah, ta podjetja imajo močne tržne deleže doma, so skoraj da monopolisti ali pa oligopolni položaj imajo. Imajo precejšen ugled, če kaj hote v tujini, na prostoru nekdanje Jugoslavije. Čeprav to vrše so praviče, ne vemo. Ne. Skratka, veste, to so blue chips, tako imenovana napredna podjetja, ki jih tuja konkurenca kupuje ne zato, da bo ponesla v njih tehnologije, ne zato, ker bi ne vem kaj dosegla, ampak zaradi njihovih tržnih deležev, zaradi njihovih blagovnih znamk in tako naprej. In če se jih prodaja v trenutku krize, se jih seveda prodaja po cenah, ki so na zgodovinsko nizki ravni in so seveda, kadar imate kakšno bolj tako prodaja, so znamen vedno ljudje, ki se bodo tem omastili, namreč tisti insideri, ki so, kot je dokumentirano, ne, v tistem trenutku, ko je minister še govoril v državnem svetu, da ne bo nobene prodaje, vendar ne vedel, da je vlada v resnici že sprejela sklep in se zato masno kupval za praktično skoraj vse svoje prihranke ali polovica prihrankov, delnice, na primer Telekom in tako naprej. Ne. Skratka, to nas pele v neko situacijo, ko buržoazija, če lahko tako rečemo, skratka menedžerski in z njim povezani razredi, se odrekajo vodilnim vlogam v teh pomembnih in močnih infrastrukturnih podjetjih, strateških podjetjih in celo v bankah, ki so neke vrste upravni odbor kapitalizma in ga prepuščajo tujemu kapitalu na podoben način kot v vzhodni Evropi. Iz vzhodne Evrope vemo, da ta tip ekonomskega razvoja pelje samo v zaostanek, v neugoden položaj v mednarodni delitvi dela, v nizke socialne standarde in ne, če se že odzovemo tudi na ta razlog, ki ne bi bila tako velikrat omenjena korupcija, zaradi katere prihaja, do katere ne bi prihajale zaradi državnega lastništva ali pa domačega lastništva. Ne. Mi vemo, da v vzhodnih državah, kjer je delež tujega zasebnega lastništva, to skratka ne samo zasebnega, ampak tudi tujega, v splošnem gospodarstvu, torej v nefinančnem sektorju nadpovprečen, torej večji kot sicer v zahodnih državah. V bankah pa sega ponekod celo do 98%, ne, na kakšnem slovaškem in češkem slovaškem, ne, pa vendar so to te države, ki imajo kljub temu najvišje stopne korupcije. Ne. Skratka, veste, to, da se vam bo nekdo, nek rentnik, uspel najdeti svoj habitat v tem sistemu, ne samo, da ta sistem ne preprečuje, to je v resnici po definiciji sistem, ki zahteva tega rentnika, ki jih zahteva buržoazijo, ki je, kot so rekli klasični marksisti, kompradorska buržoazija. Skratka, buržoazija, ki ne vodi več sama direktno eksploatacije ali torej izkoriščanje ljudi na svojem teritoriju, ampak ne, jo v resnici posreduje za kapital, ki je v nekem centru. Mogoče s to nekoliko dramatično napoved dokončam in prepustim besedo še vam. Zdaj, če si mislil deliti ta ekonomski pa politični del, da bi ostal dost malo cajnite za to druzgo. Recimo še 21 minut, ko bi najprej vprašal, koliko je kaj intervencij z publike, pogovorov, vprašanj, če vas se dvignete roko, da vidimo, kako smo kaj s časom. 2, 3, 4, predo 2, tako kar začnemo biti, to vrte Če sem prav slišal, rekel ste, če smo izdatno vedete, kaj se prijeti, da je to lahko še bilo, ali res nekaj SDH. SDH, slovenski državni sodnik, ne služba družbena knjigovodstva. SDH, druga stvar, jaz bi izkoristil priložnost, pa majhno provokacijo. Dobro, nisem strokovnjak za ekonomijo, ne, ampak
tako dolg, pa sem na tem svet, ne, da bi lahko rekel, da torej, vemo približno, kaj nas čaka. Ne. Jaz bi apeliral na, na eno stvar. Mi imamo izjemnega strokovnjaka, ki bi lahko bil odličen mandatar za neko tehnično, pa novo vlado. To je pa dr. Peter Kravič. In če bi nabil jedro, ki je, mislim, da bi okrog njega hitro, pa še več jedra imamo seveda v Sloveniji, ki bi mogla aktivirati, ne? Da te zadeve, da im enkrat konc nadimo, ker se tu točno vidi, zakaj gre. To je enostavna računica, mi imamo spopaditi dva koncepta, kako ga bimo. Ne? En je neoliberalni, drugi pa ta socialni trajnostni razvoj. Ne? In ta, to, kar imamo zdaj, nas pelje dejansko v razprodaju Slovenije. Mi akumulacijo lastno uničujemo, na koncu bomo pa skupci njihov, ne? A bomo na to pristali. Mislim, poenostavim zadeve namerno, ne? Ker vidim tudi rešitve. Rešitve, ki nam doktrinari dajo, niso prave rešitve. Ampak počasi se pogrezamo v tla z njima. Torej, ne z njima skupaj, ne, oni bojo pravzaprav, so oni še te transakcije naredili čez meje in mi mislimo, da tuje firme investirajo. Oni investirajo iz Avstrije in iz drugih držav, iz Italije. Mislim, tu je velik špekulant v tem. Torej, govorimo, ko je dr. Peter Kraljić rekel za primer holdinga, ne, smo slabe banke, on je rekel, da te spremembe dejansko ne rabimo, ne, ampak odgovornost rabimo, ne, na vseh nivojih. Jaz se sam sprašujem, ker ste v državnem svetu lahko date veto na ta zakon. Ali možem veto na ta zakon? Jaz nisem v državnem svetu, jaz sem slučajno bil samo v publiki v državnem svetu, sicer pa se bo mogoče kdo spomnil, na ta zakon je bil izglasovan veto na oba zakona in o ostali banki in v SDH v državnem svetu, vendar je potem državni zbor še enkrat glasoval in zakon še enkrat sprejel. Trenutno pa smo v postopku reševanja zahtev za zakonodajni zakonodajni referendum. In sicer ustavno sodišče je imelo danes javno sejo, kjer je to obravnavalo, kolikor mi je znano, še ni doseglo odločitve, ali bo prepovedalo, ali bo dovolilo ali prepovedalo ta dva referenduma. Če bo odločitev taka, da če je vlada za svojimi argumenti, ki so moji njeni za vse prelečeni, ne bo uspela, ne, potem bomo imeli, potem pač en referendum lahko se takoj razpiše, torej tistega, ki so ga zahtevali poslanci. Za druge se bo treba še potruditi, da se zbere manjkajočih 30 tisoč podpisov na upravnih enotah. Ostalo pa ni bilo vprašanje in pač puščamo kot komentar. Okay, hvala. Jaz imam nekaj eno opombo in svoje še eno vprašanje. Oboje pa hitro upam, da. Ja, najprej pač ena opomba, ker ste omenili, da v ZDA pa dejansko financira neposredno državne proračune. Pač to je preprosto ni res, ne. Je pač rekli ste, da dejansko pa se narobe razumel, no, pač sam tukaj sem to povedal, da dejansko, če pogledate pač to monetarno bazo, pravi, amerike centralne banke znači samo 15% BDP-ja. Torej dejansko to je manj kot dva letna primanjkljaj. Se pravi dejansko to, če bi kot ta mi v takvem velikostno razredu dobilo. In zdaj pokor drugo pa bi malo ta debato glede alternativne konsolidacije, ne, kar ste rekli. Prvo ste rekli, da bi bilo možno podaljšati to fiskalno konsolidacijo. Ne. Po drugi strani pa smo dobili klik prejšnji teden od komisije opozorilo, da prepočasi to delamo. Ne. Ok, po eni strani je zato posledica triletnih zamud pred prejšnjo vlado, ki se dejansko ni nič naredilo. Ne. Ok, recimo, da pač je to ta zamuda. Zdaj, po drugi strani pa ste rekli, da bi bila ena možnost to, da bi ne bi se na
odhodkovni strani in vrčevanje, ampak bi tudi na prihodkovni, ne? Zdaj, da bi povečevali davke in tako, ne? Zdaj pa, če si pogledate, ne vem, recimo, empirično literaturo, ki je pač objavljena v strokovnih revijah, ekonomskih, tako naprej, najbolj preverjenih, ne? Da mu lahko priznamo, da pač nekdo z Harvarda ali pa Cambridgea ali pa MIT-ja, da ok, pa smo že tukaj končali. No, ampak kakrat sam, če si pogledate, pač študija dejansko kaže, da poviševanje davkov ima dejansko večji fiskalni multiplikator, kot pa če zmanjšujemo, se pravi, odhodkovna stran. Kar pomeni, da dejansko poviševanje davkov ima eno še večji negativni vpliv na gospodarsko rast, kot če ima zmanjševanje davkov. Torej, bilo še bolj kontraproduktivno. Ampak sem ga dal samo kot zgled, kako se to na najbolj plastičen način dela. Ker če se namotno ste bili pred časom tukaj, ste pač, ne vem, ste bili to vi, ampak bil en nekdo, ki je rekel, da ekonomist in da piše magisterijo diplomo, ko je predaval profesor Grad. In je bila ta razprava, ne, ali te, v stilu, da ni mogoče porabiti več kot ustvarstva, kot tem gospodinskem pogledu na gospodarstvo. Ne. Jaz sem samo hotel reči, da od Keynesa naprej najpoznaj vemo, ne, da nacionalna ekonomija ne deluje kot individualno gospodinstvo, kjer lahko z trošenjem povečuje svoje prihodke, paradoksalno, kot se to sliši, in lahko plačuje in lahko hkrati ustvarja kreditni denar, česar ne more narediti individualno gospodinstvo. Nisem pa rekel, da tukaj ni omejitev, ne. Popolnoma jasno je, da ena mehna država, recimo Slovenija, če bi imela tolar, seveda bila izjemno omejena pri tako imenovanem tiskanju denarja, v kakršnem koli pogledu, ne, ker bi to slejko prej lahko zamajalo menjalni tečaj ali pa povečalo inflacijo. Skratka, v Slovenji ste, obstajajo meje, do katerih take politike lahko grejo, to je popolnoma jasno. V eno mehno gospodarstvo kot Slovenija je kot prvo že konsejanska politika, zato ker je pač velik del tudi izvozno orientiran, omejeno uporabna, kot drugič ne, je to tukaj mehno monetarno območje, da je pod takim velikim pritiskom, da se seveda tega ne morejo v veliki meri privoščiti. Lahko bi si pa, tako kot si na primer lahko ZDA, do neke mere, mislim, v bistveno večji meri to privoščila Evropska unija, če bi, ki sicer to misel nares, ne, in odkupovati te papirje, vendar seveda hkrati s pogojem, ne, veste, za socialdemokrat bi po mojem rekel, Evropska unija bo to, te neortodoksne ukrepe izvajala zato, da nam ne bo treba vrčevati v nekem obsegu, ki je družbeno destruktiven. Ne? Vkrati oni nam pa bodo to slugo izkazali, vendar zato, da bomo mi, vendar po pogoju, da bomo mi hkrati vrčevali v obsegu, ki je socioekonomsko destruktiven. Ne? Skratka, drugač pa jaz nisem seveda strokovnjak za te tehnične detalje in seveda jaz samo povem, da ta možnost obstaja in da bi bilo k njej treba pristopiti na nedoktrinaren način. Tega je sposoben nekdo, ki ni doktrinaren in ki ima demokratično zaupanje, ne, ki je legitimno. To je na opombo. Na drugo to vprašanje, lejte, vi najbrž veste, ne, ker študirate ekonomsko znanost, da v ekonomske znanosti vendarle nimamo tako zelo enoznačnih sklepov, da seveda ljudje pridejo v nekih da pridejo ljudje, ki raziskujejo iste pojave pogosto do različnih ugotovitev, celo diametralno nasprotnih, zato se potem pojavljajo na primer pregledni članki, v katerem nekdo zbere vso tako literaturo, pa pol pogleda in na koncu pove, ne, kaj empirična literatura in raziskave kažejo o nekaj, na primer, vprašanju. Tako da jaz vam zdaj seveda ne morem, ne, skratka jasno je, da naša, da očitno je, ne, da če je neka racionalnost v zadnji vladni politiki, je ta, ja,
da na mesto, da bi višal davke, kar se strinjam, je lahko problematično, veste, mislim. Bajuk je bil leta 2006 ali 2007 minister leta, finančni minister, evropski finančni minister leta. Ne. Skratka, takrat, ko se je dogajala ta ekonomska katastrofa v Sloveniji. In, a veste, če bi takrat pustil na primeru ne, davčni sistem, nam zdaj ne bi bilo treba razmišljati o tem, ali gremo nazaj po progresijo. Zakaj, ne, zakaj je zdaj to lahko slabost? Pač sami veste, kot prvo, vsaka taka poteza je na trgih kapitala ocenjena kot zločin, ne, za katerega se lahko tarča špekulativnega napada in krati Evropska unija seveda bi skočila v zrak ne, ob tem. In seveda to bi tudi poslabšalo ekonomsko klimo. Ne. Toda jak, te stvari seveda so bile zavožene že prej in jih bo zdaj seveda teži in z večjimi postranskimi stroški mogoče izperati. Zdaj pa, fiskalni svet je sicer ni govoril o progresivnem obdavčenju, ampak je govoril o verjetno predvidevamo DDV-ju. In tukaj vam pač, a veste, dokaj ne bo nekdo naredil tega izračuna in naredil ga bo pa nekdo, ki ni doktrinar in bo rekel, dajmo imeti na mizi vse možnosti, pa potem pač izbrati tisto, ki je v teh situaciji najbolj relevantna. Bi pač se ugotovili, kakšni bi bili lahko predvideni učinki, bodi si tega, bodi si davčnih olajšav, ne, to je v resnici politika te vlade, ali pa recimo direktnih fiskalnih spodbud. Davčne olajšave so verjetno problematične, saj je toliko, da podjetja, ki ima težave s financiranjem in s povpraševanjem, in to so zdaj pretežno tista, ki dela na domačem trgu, in nobeno znižanje davkov ne more pomagati dvigati povpraševanja, veste, ker to je bolj odvisno od elastičnosti povpraševanja in tako naprej, kaj lahko oni z nekimi minimalnimi korekcijami cen, če bi do njih prišlo, dosežejo v trenutku, ko nimajo ne povpraševanja, ne financiranja. Skratka, vprašanja so odprta, vsekakor pa sprejemam vaše opaske kot korektne in seveda, o tem je treba razpravljati. Ok, bojim se, da moram zaključiti podeljevanje večera že. Ja. Žal, smo že prekoračili s časom. Imam pa še dve povabili za vas. Eno se nanaša na naslednji teden. In sicer ponovno prihaja gostujoče predavanje iz nizozemske, tokrat profesor Angela Viger, ki bo predavala o regulativnih okvirih, ki uravnavajo evropsko gospodarstvo. Isti čas, isti prostor. Drugo povabilo se pa nanaša na danes večer in sicer ob 21. uri vabljeni v kinoteko in sicer na Kino katedro, to je platforma, ki povezuje filme in pa predavanja in diskusije, danes DPU sodeluje. In sicer vabljeni na ogled filma Oklepnica Potemkin, znanega sovjetskega režiserja Sergeja Eisensteina, z predavanjem filmskega producista Zdenka Brdlovca in z živo glasbeno spremljavo. Vstop prost. Hvala lepa in se vidimo.